Posavske tematske poti so s svojimi znamenitostmi lani pritegnile približno 2000 pohodnikov. Dopolnjujemo jih seveda s kulturo, z kulinarično ponudbo, vinsko ponudbo. In v letošnjem letu smo se odločili, da bomo zaradi pač popraševanja razdelili pohode na pomladanski in jesenski del. Med 23 spomladanskimi turami bosta dve kolesarski, jesen pa bo namenjena 10 kulinaričnim pohodom. Vse te dejavnosti pripravljajo izjemni prostovoljci v društvih in to so dobri obeti, meni predsednik odbora za tematske poti. In jaz verjamem, da ko se bomo srečali v naslednjih letih ob takšnih priložnostih, bomo lahko govorili o mnogo večjem obisku turizmu, ali morda niti ne številčno, temveč da bo bolj kvalitetno. Jaz verjamem, da znamo v Posavju narediti tudi butični turizem in to verjamete, da v naslednjih letih bote priča temu. Primer trajnostnega turizma je Radeška učna pot Savus, ki skozi projekt Popotnik nagovarja vse generacije. Trajnost za mene pomeni to, da je pot živa, pa je seveda pred nami nov izziv, ki ga tudi skupaj s partnerji, ki smo v prejšnjem projektu že sodelovali, tudi zdaj snujemo, da bomo nadgradili še eno pot. Pa ne zato, da bi na seznamu 700 poti, ki jih imamo v Sloveniji, se dodala še ena nova, ampak zato, ker smo res prepoznali, da je v Posavju to ena priložnost, ki jo je vredno izkoristiti. Festival tematskih poti je kot turistični produkt postal zanimiv tudi za Terme Čatež, ki so se festivalu pridružile kot partner. Naši gosti, ki prihajajo, si želijo nekih dodatnih zadev, nekih kreativnih izletov in mislim, da projekt pohodništvo kolesarjenje to omogoča. Seznam pohodov je možno najti na spletnih straneh javnih zavodov in občin Posavske regije.